Spoštovani, danes so seveda žarometi usmerjeni predvsem v mlade, v naše mlade ustvarjalce. Zato, spoštovani člani družine Roš, spoštovani gostje, se vam iskreno zahvaljujem, da ste svojo prisotnostjo na tem zaključku Roševih dni 2015 izkazali podporo, spoštovanje, priznanje mladim ustvarjalcem. Roševi dnevi, ki so se začeli kot literarno ustvarjanje v manjši skupini treh celjskih šol, so rasli, preraščali lokalne meje in v teh 28 letih kar dobro odrasli. Ampak mladost in svežino jim vsako leto znova dajete prav vi mladi, ki se odzivate s pisanjem. S pisanjem dokazujete, da znate postaviti zrcalo življenju, družbi, v kateri živite. In na nas odraslih pa je, da prepoznamo to in spodbujamo to vašo odzivnost. Zato gre seveda zahvala tudi vašim mentorjem, ki spodbujajo moč doživljanja v vas in sposobnost preliti to v besede, v lepo pisano besedo. Slovaški pisatelj Čisarik je v svoji poslanici mladim ob dnevu mladinske literature dejal, da so knjige kot zvezde na nočnem nebu in kot take razsvetljujejo nebo. Kadar se vprašam, je dodal, ali še napisati eno. Se zazrem v brezmejnost neba in si prigovarjam, še je prostora na tem brezmejnem nebu in vredno je dodati še eno zvezdico na to nebo. Dovolila si bom neskromno razmišljati, da so prav Roševi dnevi tudi spodbuda, da vedno znova dodajamo še kakšno zvezdico na brezmejno prostranost ustvarjalnosti in kulture. Hvala vam, dragi mladi.